Mladi so že pozabili na Twitter, Facebook in Instagram, TikTok je prihodnost in v lanskem letu ga je na mesec aktivno uporabljala že milijarda ljudi. Pri nas imajo največ sledilcev mednarodno priznani Dunkin' Devils. A priti na vrh ni mala malica. TikTok se skozi spreminja. Ta svet, v katerem zdaj živimo, se vsak dan je nekaj novega. Vsak dan se treba prilagajati, razmišljati, ustvarjati, kreirati in isto velja za TikTok. V TikToku moraš biti skozi upogano, skozi v trendu, skozi gledati, skozi razmišljati, kaj bi bil naslednji video, kako bi to naredili, kako bi to naredili, kako bo to zanimivo. Ne? Tako da stalno. No, Dunkin' Devils imajo že več kot 2 milijona sledilcev, več kot 130 milijonov, pa jih ima 17-letna američanka, ki je svojo TikTok slavo izkoristila tudi zato, da je dobro zaslužila in postala največja zaslužkarica lanskega leta. Če niste najbolj vešči in čutite, kot da vas je pri aplikacijah povozil čas, niste edini. A tisti, ki so TikTok osvojili, lahko služijo milijone. Natančneje 15 milijonov evrov je zaslužila komaj 17-letna plesavka Charlie D'Amelio. Ta številka v resnici pričakovatna. Sploh pa v Ameriki, ne, kjer je TikTok boom, kjer je razvit, kjer je TikTok edina stvar, ki jo imajo še najstniki. Njena starejša sestra Dixie je na drugem mestu s slabimi 9 milijoni. 7 največjih je lani skupaj zaslužilo skoraj 50 milijonov evrov. In na TikToku se lahko služi na veliko načinov. Najbolj pogost je ta, da vplivneži oziroma ustvarjalci sodelujemo z različnimi znamkami. Ali se dela videe na naših profilih ali pa na profilu znamk. V Sloveniji ne, ampak v tujini ti tudi TikTok plača. Ja, temu se reče TikTok Creator Fund. Gre se za to, da v bistvu TikTok določenim ustvarjalcem plačuje na število ogledov. A ta številka ni tako velika. Se pa plačena vsebina razlikuje od naprimer Instagrama. Tam je največji zaslužka Ronaldo, a njegov profil je skoraj ena velika reklama. To na TikToku ne deluje. Te zveči in spluva ven, ne. Tako da pač znamke pridejo na TikTok ustvarjati zgodbe. Ustvarjati zanimivo, zabavno, poučno vsebino. In Dunkin' Devilsom je prav epidemija pomagala pri širitvi in zdaj imajo tudi stranke, ki jim pomagajo na TikToku. No, več kot 60 tisoč sledilcev pa ima TikToker Švarci. Na svojemu profilu se še zmer predvsem posvečam to, da je meni zabaven, pa to, če vidim priložnost za neko zaslužek, pa da je meni v redu, pa da lahko naredim tako, kot želim, pa ja. Drugač, da bi pa izkoriščal to, pa mozo kravo, pa ne. A je pri sledilcih omejen z jezikom. Medtem, ko eden najpopularnejših slovenskih tiktokerjev David Klar ustvarja v angleščini in ima skoraj 400 tisoč sledilcev, Švarci ustvarja v slovenščini. V tujini je pač tako kot Charlie, ne. Lahko greš ti v stotine milijonov. V slovenščini je bolj omejeno, ne. Tam slabih pol milijona ljudi mislimo, da uporablja TikTok, ampak še zmer lahko ti neverjetne številke dosežeš. Če si le kreativen, najin, moj prvi, je na primer imel v eni uri že 5000 ogledov.